Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Dobro jutro, drage poslušalke in dobro jutro, dragi poslušalci. Dobrodošli pri spremljanju svetovalnice, ki bo danes ponovno pogledala na naše zelenjavne vrtove. Tokratna svetovalnica je posneta vnaprej, zato vaše vprašanja ne bodo mogoča, verjamemo pa, da boste v oddaji slišali nekaj koristnih nasvetov. Povedala nam jih bo gospa Fanči Perdih, vodja prve ekološke semenarske hiše v Sloveniji Amarant. Pa začniva kar pri zemlji. Precej namočena je zdaj, kako naj jo pripravimo za zimo? Ja, v bistvu zdaj smo dobili že kar nekaj dežja, zdaj odvisno kjero področje, ne? Zahod pa recimo hribi so dobili precej več kot recimo Prekmurje, ne? Ki je praktično še suho, ne? Tako da jaz svetujem tiste gredice, ki jih spraznite, da jih čim prej obdelate in pripravite za nove posevke. Ali pa jih lahko enostavno obrnete in pustite v globoki brazdi, ker zdaj smo praktično že v tistem času, ko je čas mirovanja naše zemlje, ne? In dejansko v bistvu tisti posevki, ki jih bomo zdaj delali, bojo bolj namenjeni spomladi, kot pa zdaj pridelavi čez zimo, razen če to ni v nekih zaprtih prostorih, kot so rastlinjaki, zaprte grede in tako naprej. Ne? Še vedno v bistvu je ta ritem dneva, to se pravi zjutraj zemlja izdihuje, popoldne zemlja vdihuje, kar pomeni, da če želimo nekako zemljo osušiti, ne, jo obdelamo zgodaj zjutraj, plit v tam nekje 2-3 cm, mogoče samo pogrebemo dol plevele. V popoldanskem času ali pa naslednjo popoldne pa obdelamo zemljo in pripravimo gredice za naslednji posevek. Je zdaj tudi čas za kakšno gnojenje? Absolutno, zdaj je tisti čas, ko mikroorganizmi vso organsko maso spreminjajo v humus in s tem v bistvu bogatijo tla tudi za naprej, to se pravi, da bojo rastline imele boljše pogoje, več vlage, več hranil v pomladanskem času, ko bojo hitele z rastjo. Po drugi strani pa zdaj lahko obdelujemo gredice, za letošnjo leto še posebej poudarjam, da dejmo narediti dvignjene gredice ali izbočene ali naredimo grebene, tako kot bi osul krompir, zato ker v nadaljevanju jeseni in proti zimi pravzaprav lahko pričakujemo še kar precej padavin in bo zemlja čez dalje bolj mokra, in če bodo kakšni nalivi, bo voda potem tudi stala, ker zemlja ne bo uspela upiti toliko vlage, kakor jo lahko naenkrat pride. Ne? In v tem primeru bojo naše rastline praktično stale v vodi in predvsem recimo za česne čebulčke in pa tudi za solate recimo velja, da če je preveč mokro, potem gnijejo in potem v bistvu čez zimo propadejo. Ne? Ja, in kaj je tisto, kar bomo zdaj sadili, česen? V bistvu zdaj le bo sredi oktobra in pa november bo čas za sajenje česnov in pa jesenskih čebulčkov. V novembru pa lahko že začnemo setvijo graha za naslednjo sezono, tako da v bistvu lahko sejemo na prosto, lahko sejemo kakšne hladne rastlinjake. Ne? Pri grahu je treba vedeti, da rastline zelo dobro prenesejo nizke temperature, vse razen cvetov. Cvetovi pa pri nič stopinj pomrznejo. Kar pomeni, da je nevarnost, da smo ob naš pridelek samo spomladi, ko bo grah začel cveteti. In sicer ta jesenski posevek je približno en mesec prej kot naši pomladanski posevki, kar pomeni, da tam nekje začetek aprila smo pozorni, ko grah začne cveteti, če so napovedane kakšne slane, se takrat te gredice enostavno prekrije z vrteksom in zaščiti, če imamo pa recimo posajeno v hladnih rastlinjakih, pa tako temperature takrat spomladi ne padejo
več pod nič, tako da samo poskrbimo, da so vrata zaprta, da se nam preveč ne ohladi. Se pravi sajenje na grebene v vrtovih, kaj pa razdalja, česen, grah, čebulček? V bistvu grah ponavadi sejemo v eno ali pa dve vrstice. Ne? Jaz priporočam za jesenski posevek tudi pri grahu, da damo na grebene. Ne? Ravno zaradi tega, da nam v bistvu ta voda, ki potem stoji ali pa nam nekako odteka, da nam ne razbrazda teh vrstic, ampak da so lepo grebenčki mečkan dvigneni in bojo te rastlince krasno preživele zimo. Ne? Pri česnu čebuli je pa tako, česen hoče biti sam. Ne? Česen je egoist in hoče biti sam, kar pomeni, da ga na greben sadimo v eno ali dve vrsti po vrhu in ne kombiniramo z ostalimi rastlinami. Pri čebulčku pa lahko kombiniramo setev čebulčka s setvijo korenčka. Niti ni potrebno, da je to istočasno, ne? Ker ponavadi recimo jesenske čebulčke sadimo zdaj sredi oktobra do sredi novembra. Korenček pa sejemo konec januarja, februar, tista prva setev oziroma marca, tista normalna setev, ki je pač za to pomladansko pridelavo. In v tem primeru mi na grebenu na sredi povrhu naredimo vrsto, na vsako stran zapičimo en količek, tako da tudi, če bo recimo zima, pa bo sneg, ne, vemo, kje je vrh grebena, kje smo predvideli setov korenčka in lahko recimo konec januarja v snegu posejemo korenček na tisto našo gredico. V tem času bo počasi kalil, zelo lepo naredil korene oziroma korenino in bomo imeli krasen korenček, ki ne bo ne prezorel, ne bo ratel lesen, recimo, ker tisti spomladanski so za sprotno porabo ravno zaradi tega, ker v poletnem času olesenijo. Ker so prehitro zrasli, ne? Ta zimski posevek pa je tisti, ki pravzaprav lahko počaka skozi celo leto in ga lahko pač rečimo za sprotno porabo, kar pa ostane lahko pa skladiščimo. Tako da mi samo vemo, da imamo pripravljene grebene in kam pač katera rastlina sodi, ker je tako, ne? Če gledamo rast korenčka pa čebule, ne? Vidimo, da dejansko čebula zelo hitro začne spomladi odganjati, korenček je zelo počasen. Ne? In ko se čebula razraste že praktično tako, da gre že v prazen prostor na potke, ne? Takrat korenček pravzaprav šele dobi v sredini tisto svojo velikost. Ne? In ko čebula začne zoret, ne, ko rabi pravzaprav senco, takrat se pa korenček tako kot pahlača čez čebule razpre in istočasno tudi senči, da čebule nimamo opečene. Ni potrebno pokrivati posevkov zdaj preko zime, zaščititi? Nobeno od teh zadev ne pokrivamo, ker je tako vsako pokrivanje pomeni, da bomo mi vlago zadržali na površini, ne, to se prav ne bo shlapevala in bojo naše rastline še tok bolj omočene in lahko še tok hitreje začnejo plesneti. Po drugi strani, vsaka taka zaščita je tudi idealna za razvoj in skrivanje polžev, ki jih je letošnjo leto ogromno, ker so se prerazmnožili, ne, in pravzaprav jim damo neko potuho oziroma zavetje in bodo z vseh ostalih delov vrtov prišli sem in nam pojedli tiste naše mlade rastlince, ne. Pa še recimo pri korenčku bi jaz svetovala ravno tako, kot recimo pri motovilcu. Ne? Vedno seme rastlin, ki dolgo kalijo, to se pravi motovilc, korenček, por, vsa ta semena zmešamo s semenom solate, ki hitro kali. Ali pa recimo jeseni lahko vzamemo tudi seme špinače. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker mi, ko zmešamo to seme, potem sejemo v vrsto in je tukaj mešan posevek in te hitro kaleče rastline, to se pravi ali solata ali špinača, se v bistvu enem tednu pojavijo zunaj in vidimo, kje je vrsta. Med vrstami lahko obdelamo, da nam pleveli ne zaplevelijo površine,
vročine, ne? V vrsti pa praktično zaradi gostote naše setve, ker itak vsi sejemo pregosto, ne? Ta solata ne dovoli plevelom, da bi se še oni urinili sem, ampak enostavno ona se razpre tako kot dežnik in v senci potem ne bo korenček, ne bo por, ne bo recimo motovilc, ne? Počasi kali in takrat, ko so solatke velike nekje 5 cm, ne? Takrat v bistvu mi te solate populimo ali kot berivko, ali jih presadimo na drugo stalno mesto, kjer bojo delale glave ali rozete, pač odvisno kakšno solato smo dali zraven. V vrsti pa nam ostane čisti posevek, ne bo motovilca, ne bo korenčka, ne bo pora, ki je takrat nekako 1 cm velik in imamo po eni strani 2 pridelka, po drugi strani enostavno pridelavo in uspešno kalitev. Ker recimo, če mi te počasi kaleče rastline sejemo direktno samostojne ali pa celo, da jih sejemo počes, ne? V tem primeru nam pleveli udarijo ven prej in nam prerasejo te naše rastline, ne? Če pa smo tako pridni, da vsak plevel sprot spulimo, ne? Se pa potem zaradi tega, ker je zemlja gola, pride dež, se naredi skorja in potem te leče rastlince ne morejo prodreti ven. In pol marsikdaj bremenimo naša semena, da so kriva, da mi nimamo dobrega posevka. Dejansko pa rastline niso imele pogojev, da bi lahko normalno kalile. Ampak zanimivo vse to, kar zdaj pripovedujete, bi človek mislil, da je to pogovor tam nekje v mesecu marcu. Torej, vse to lahko počnemo zdaj pred zimo. Te zadeve lahko zdaj še sejemo, ne? To se pravi, oziroma sadimo čebulčke in česne. Pri čebulčkih imamo jesenske sorte, ki so bolj hitre, to se pravi, hitreje odženejo in hitreje zorijo. In v tem primeru, če imamo, izbiramo med temi sortami, imamo mi kot mlado čebulo že začetek aprila, v rastlinjakih celo že v marcu. Čebula sama pa je zrela v juniju mesecu in uteče bolezni, ki ponavadi pride julija s tistimi poletnimi nevihtami. Ne? Lahko pa v jesenskem času sadimo tudi pomladanske čebulčke, ki bojo nekoliko bolj počasni in bodo nekako dozorevali tako kot ponavadi tam nekje v juliju mesecu. Ne? Pri česnu je pa tudi podobno, mi imamo jesenske in pomladanske sorte. Zdaj, jesenske sorte morajo biti posajene v jesenskem času oziroma najkasneje nekje do konca januarja, da doživijo vsaj 10 tednov nizkih temperatur, da lahko razvijejo stroke. Sicer bi dobili enostavno česne v obliki čebule. Pomladanski česni pa so, če jih jeseni sadimo, bistveno debelejši kot tiste, ki sadimo v pomladanskem času. Ker je tako, spomladi največkrat se nam tista pomlad zgodi šele v aprilu mesecu, ne? Zelo zgodni so že marca. Za česen je ta pravi čas nekje od srede februarja, pa najkasneje prvi teden marca mora biti v zemlji, če hočemo imeti vsaj nekje normalen pridelek. Ker kukar je pa vsak teden kasneje, ne, pa je pridelek tok manjši. Preko zime, če ne bomo ničesar sadili, pa naj zemlja ne bo popolnoma prazna in nezaščitena. Svetujete, da jo pokrijemo s kompostom ali udelamo kompost? Zdaj tako, ne, te načini obdelave tal so različni. Ne? Klasični način obdelave je pač, da je ali zemlja pokrita z rastlinami, ali pa jo jeseni damo v globoko brazdo, da jo nekako odpremo tem vremenskim razmeram, to se pravi zmrzali in tako naprej, da te fizični postopki oziroma procesi v tleh delajo, da se grudice razdrobijo in tako naprej. Ne? Lahko pa mi našo zemljo ali zastremo z globoko kompostno zastirko oziroma organsko maso, ki jo pa moramo nekako pritrditi oziroma pripraviti, da bo ostala na tleh, ne? Ker če recimo mi pokrijemo tla z listjem, ne?
ko se to listje jeseni osuši, bo veter ga odnesel, ne? Kar pomeni, da pač damo ponavadi na pol predelan kompost, recimo kot kompostno zastirko, ne? In potem v pomladanskem času tisto plitvo obdelamo, ker ta kompostno zastirko bojo mikroorganizmi zelo dobro predelali v humozno snov, ne? In bo praktično že pripravljena za tisto razgradno, za hranila za naše rastline. Kaj pa sajenje neposredno v kompost? Ponekod zelo prakticirajo tudi ta način, da pokrijejo gredo s kompostom, s hlevskim gnojem in sadijo neposredno v ta hlevski gnoj. Zdaj tako, ne, da če vi posadite neposredno v svež hlevski gnoj, bojo rastline propadle, zaradi tega, ker je pač preveč teh sokov, ki imajo v bistvu preveč hranil v sebi in delujejo kot kisline in pač tam rastline ne funkcionirajo, ne morejo uspevati. V bistvu je tako, ne, če mi dodajamo svežo organsko maso, ne bo to gnoj ali karkoli ostanke, ne, če želimo, da se to dobro predela, potem zadelamo v tla. Lahko pač tam nekje do 20 cm, da imajo mikroorganizmi idealne pogoje, ker morate vedeti, da če mi to pustimo na vrhu, ne, po eni strani bo veter, sonce bo sušil, dež bo močo, ne, in tam mikroorganizmi enostavno na vrh ne morejo preživeti in bojo te kepe gnoja pol na vrhu stale nepredelane. Zato mi to zadelamo v zemljo. Če imamo pa mi kompostno zastirko, to se pravi to globoko kompostno zastirko, kamor pa že lahko sadimo, to je pa gnoj oziroma vsa organska masa predelana že do te faze, da praktično zgleda kot gozdna zemlja. V tem primeru pa mi lahko direktno noter sadimo in tudi tukaj se pa že pravzaprav naredi taka klima, da mikroorganizmi lahko do vrha funkcionirajo in je to lahko praktično tako kot substrat, recimo v nekem loncu, kjer gojimo rože, ne? Da v tej masi naše rastline rasejo, vendar moramo vedeti, če hočemo imeti mi vrt narejen z globoko kompostno zastirko, potrebujemo tega komposta tam nekje vsaj 15, če ne 20 cm. Druga stvar pa je recimo pri izdelavi takega vrta, ne, da moramo mi na dno dati v bistvu kartonsko podlogo, da nam tisti pleveli, ki so od spodi v zemlji, ne porinejo skozi to našo kompostno zastirko in nam ne zaplevelijo vse naše nive. No, zdaj pa poglejva na trenutno stanje na naših vrtovih. Ponekod je še zelenjava, imamo še paprike, tudi paradižnik, jajčevce, peteršilj in tako naprej. Zelenjava skratka je še tukaj. Kako bomo zdaj shranili tisto? Vsa zelenjava tudi ni lepa, nekaj je slabše kakovosti. Kako zdaj to shraniti in pripraviti za zimo? Predvsem moramo vedeti, kaj nam lahko ostane na vrtu, kaj moramo pospraviti, ne? Ker je tako, da tista zelenjava, ki ostane na vrtu čez zimo, ne samo, da obdrži v sebi vse vitamine, minerale in tako naprej, ampak tudi se nauči, kako preživeti v robustnih pogojih, ne? In ta znanja tudi prenaša na nas, ko se mi s tako hrano prehranjujemo. Ne? In zaradi tega postajamo mi tudi bolj odporni. Ne? Ker če mi jemo samo hrano iz hladilnic, ne? Ta hrana ne ve več, kako se zboriti z minusom, pa kako s plusom, ne? Ampak je navajena na tisto konstantno temperaturo in če potem tudi mi nismo na konstantni temperaturi, ampak stopimo ven, ne? Nam vsak vetrček že škodi. Tako da mi vedno na vrtu pogledamo, kaj je tisto, kar bo preživelo oziroma gre lahko v zimo. Tukaj ločimo rastline, ki prenesejo mejne temperature, tam nekje do minus 5, minus 7 in pa tiste, ki prenesejo globoki mraz, to se pravi grejo minus 20, minus 25. Ne? Pa če pogledamo recimo tisto, kar je pri nas na vrtovih, zdaj jasno plodovke bomo v glavnem pobrali, ne? Ostanejo nam še korenovke,
pri korenovkah pobiramo tisto, kar je dovolj zrelo, vendar moramo vedeti, da recimo neka koleraba, repa in tako naprej, tiste mejne temperature 0 pa minus 1, 2, komod prenese, mogoče bo pirje mal poškodovano, koreni pa ne bodo utrpeli škode. In zdaj pravzaprav, ki je ta zemeljski vdih v drugi polovici leta, ne, te koreni še pridobivajo na svoji velikosti, kvaliteti in praktično pobiramo tisto za sproti in pa takrat, ko želimo neki shraniti. Recimo repo pač poberamo, ta debela repa takrat, ko jo bomo želeli ribati, ne. Tudi korenčke, recimo, pobiramo ta debele ven, ta drobne pustimo, ker se bojo zdela do zime še debelili. Ne? Kaj pa koleraba? Ne postane lesena, če jo pustimo predolgo ali... Ali pa morda tudi korenje? Zdaj tako, če smo mi imeli posevek marca meseca ali pa celo aprila, ne, te posevki ponavadi že september, oktober ratajo leseni, ne, ali pa mogoče že celo avgusta, ne, in pokajo. Tisti posevki, ki so začetek poletja, ali pa tisti zimski posevki, tako se rekla korenček, no, te posevki pa nam počakajo pravzaprav do zime. In dejansko mi pobiramo tudi za recimo shranjevanje, kot recimo skladiščenje v nekem notranjem prostoru, poberemo čim kasneje. To se pravi, ne zdaj, ampak čakamo november, ko se začnejo prvi mrazovi, takrat nekako bomo mi začeli spravljati te korenovke, recimo v suh prostor posušili, da se nam ne bodo gnile, ne? In potem jih bomo spravili recimo lahko ali v zasipnico, marsikdo recimo nima pogojev za zasipnico, klet je pretopla, ne presuha, v tem primeru je svetujem, da enostavno v zaboje damo kremenčev pesek in v kremenčev pesek damo te suhe, mislim pač osušene korene. Tako, da kremenčev pesek nam bo po eni strani držal zračnost, po drugi strani pa ne bo dovolil, da bi se te koreni preveč izsušili. Ker recimo navadna mivka je ali vlažna, v tem primeru nam koreni gnijejo, če je pa suha, pa v bistvu vleče vlago iz korenov, ker je pač mivka bolj neapnenčasta. Dočem kremen ne vleče vlage na sebe, ne? In dejansko stanejo te koreni lepi čvrsti del časa noter. Tudi kolerabo morda na ta način? Ali? V bistvu vse korenovke, koleraba, repa, korenje, recimo, ne. Tudi peteršilj, če ga želimo, če imamo te korenaste peteršile, ne, in da ga imamo malo več, ne, ga lahko ravno tako po konc postavimo in zasujemo s kremenčevim peskom, ne. Na vrh nam bo še vse en mečken odganjo, ampak ne prav zelo velik, ne. Dočim, če ga želimo kot listni peteršilj med za nabiranje listov sprot, ne, ga pa posadimo v substrat ali pa v zemljo, ne, da bo imel zadost vlage, da nam bo lahko še odganjal. Nobena rastlina pa verjetno ne mara preveč vlage pri shranjevanju. Glejte, tako je. Zdaj, če mi želimo, da nam bojo te rastline še naprej rasle, potem mora biti zemlja vlažna. Ne mokra, ampak vlažna, kar pomeni, da mi mogoče mečken zalijemo na enkrat na mesec. Tisto, kar shranjujemo pa v kremenčo pesek, kjer pa želimo, da je suho, tam pa nič ne vlažimo. Ampak samo osušene korene spravimo noter, zasujemo s suhim peskom in je to to. Ne? Kremenčev pesek, ki ga dobimo, grete v gradbeno trgovino, tam, ko imajo peske za fugiranje tlakovcev, to je kremenčev pesek. Kaj pa shranjevanje v hladilnicah? V hladilnicah ponavadi shranjujejo te tržni pridelovalci. Ne? Tam so tisti idealni pogoji, da pravzaprav rastlina čim manj dela in po drugi strani ohrani čim več vlage. Kakšna temperatura naj bo? Odvisno od tega, kjer rastline so. Recimo, če imamo mi kitajsko zelje v hladilnici, mora biti temperatura 1. Če imamo nek česen, čebulček, ne, je temperatura tam nekje okrog 5 stopinj, ne, vendar mora biti bistveno, bistveno manjša vlaga, kot recimo pri kitajskem zelju. Pomembno je povedati, da če imate vi v hladilnici ali v hladilniku
ko mi vzamemo te rastline potem ven, jih je treba sorazmeroma hiter porabiti. Zaradi tega, ker ko pridajo na sobno temperaturo, po domač povedano, zašvicajo. Ne? Kar pomeni, da tisto vlago, ki so jo predržale, dajo od sebe, sicer zgledajo tist moment take fit, ne? Vendar bojo zelo hitro zgubile preveč vlage in bojo začele se hitro sušiti, kar pomeni, da ko mi vzamemo iz hladilnice, je to potem v roku enega tedna za porabiti. Zato tudi recimo mi, ko zelenjavo kupujemo od teh tržnih pridelovalcev, ne, jo ponavadi kupujemo sproti, ker največkrat se oni poslužujejo hladilnic ravno zaradi tega, da po eni strani obdržijo svežino, ne, po drugi strani pa pač taka zadeva ni za prenos v naše kleti, ker dejansko bo zelo hitro začela propadati. Ne. Čebula in česen, kaj imata najraje? Katera je najboljša možnost shranjevanja? Za čebulo in česen je najboljša shranjevanje tam nekje okrog 10 stopinj in zelo suho. Na zraku? V bistvu je tako, da lahko imamo v nekih neogrevanih prostorih, ki se je pač konstantna temperatura, to se pravi, da niso huda nihanja. Zdaj, če imamo mi na prostem, je problem, ker pride megla. In se čez noč rastline oziroma te naši shranki navlažijo in čez dan, ko pride sonce, se osušijo in pol po noč spet navlažijo. Ne? Če imamo mi v neki zaprti lopi leseni, je to idealno, ker je les zelo dobra izolacija in ne pride do tega vlaženja čez noč in tam vse zadeve krasno shranjujejo. Tudi recimo neka podstrešja so idealna za te stvari. Sploh ni problem, če pride tudi minus, recimo in čebula in česen, minus 15 čist normalno preživita. Pomembno je, da takrat, ko je minus, ne prestavljamo, ne premetavamo teh pridelkov, zaradi tega, ker ko mi to napol zmrzneno zelenavo praktično prestavljamo, je bolj dovzetna za poškodbe. Ne? In zaradi tega pol te zadeve hitreje začnejo gniti. Če jih pustimo pa na miru, pa enostavno, ko pride spet temperatura na plus, se pridelki ogrejejo in spet normalno funkcionirajo. Ne? Ta zelenjava, ki je na vrtovih, nekatera morda nagnita, nekatera ne povsem zrela, to verjetno lahko uporabimo. Zdaj tako, ko pobiramo z vrtov, ne, najprej sortiramo tiste zadeve, ki so zrele in cele, lahko shranjujemo s tem, da moramo vedeti recimo buče, bučke, kumare, morajo biti shranjene na plus 10 stopinj. Fižol konzerviramo. Ne. Zdaj ostale zadeve pa recimo paradižnike, me marsikdo vpraša, kaj ne izdela naredi, so še zeleni paradižniki v nekem tunelu. Ne. Varianta je ali da tam pustite, ali pa se enostavno poberete pač dorasle paradižnike, ki se še niso obarvali, jih zložite v platoje in nekam na sobno temperaturo, tam nekje med 10 pa 15 stopinj je tisto najbolj idealno, ne, da počasi zorijo. Ne. Zdaj, če pobiramo te zadeve na dan za plod, bomo pospešili zorenje in nam bojo tudi te paradižniki se še obarvali in dobili tudi še neki sladkobe, ne to, kukor v vročem poletju, pa še vedno bojo to domači paradižniki. Ne. Tisto, kar je pa ognito, obrežemo, da pridemo do čizga mesa. Ne. Jaz ponavadi najprej vse obrežem in po parih urah šele začnem rezati, ker takrat točno pol vidim, a se je med tistem časom še kaj zgodil, ker če je med tem časom začela zadeva naprej gnit, pomeni, da je ta okužba šla tudi že v zdravi del. Če pa je ostalo tako, kot je, pa enostavno potem zrežem. Jaz recimo za samo konzerviranje teh jesenskih ostankov iz vrta, naredim kombinacijo s paradižnikove mezge in buč, kuham približno eno uro, v tem času se buče same razpustijo, so čist kuhane, s paličnim mečkan zmiksam in dobim gosto paradižnikovo omako. In s tem nasvetom bova tudi zaključili današnjo svetovalnico. Gospa Fanči Perdih, vodja prve ekološke semenarske hiše v Sloveniji Amarant. Hvala za obisk, hvala za vse povedano in nasvidenje spet. Nasvidenje.
Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.